Za vse udeležence programa Erasmus Plus, tako za študentke, študente, kot tudi za naše zaposlene, dejansko Erasmus Plus predstavlja pomembno priložnost za pridobivanje življenjskih izkušenj, za mehkih veščin, za spoznavanje drugih okolij, za pravzaprav bogatenje sebe in osebnostno rast. Ob pridobljenih novih znanjih je to zagotovo tisto najpomembnejša dimenzija, ki jo program Erasmus Plus kot najuspešnejši program, to vrstni program v Evropski uniji seveda predstavlja in menimo, da je izjemno pomemben za nadaljni uspešni razvoj naše univerze in tudi sicer akademskega prostora ter družbe kot celote. Jaz sem posebej vesel zaradi ravno našega takozvanega tretjega poslanstva sodelovanja z okoljem, da zelo dobro sodelujemo z srednjimi in osnovnimi šolami, kamor grejo ti Erasmus študenti in dijakom in učencem tam predstavljajo sebe, svojo kulturo in tako mi izven univerze tudi širimo ta duh evropske identitete, če lahko tak rečem, vidik tega, da če je nekaj tuje, ni slabo, in tudi z aktivnostmi, kot so gremo na Erasmus, ko v mestu smo imeli parado, kjer so študenti svoje zastave nosili po mestnem jedru in kjer je celo prebivalstvo lahko videlo, Maribor pa je mednarodno mesto. Projekt DigiLink je bil namenjen vzpostavitvi enega novega kompetenčnega okvirja za področje digitalnega jezikoslovja in pa glavni projektni rezultat je bilo spletno središče za e-učenje za digitalno jezikoslovje, kjer je danes na voljo 7 spletnih predmetov z različnih področji, ki so prosto dostopni študentom z vsega sveta. Skozi projekt DigiLink smo sodelujoči z vseh 5 univerz in enega podjetja, ki je bilo vpleteno, pridobili ogromno novih veščin, predvsem z področja e-izobraževanja, e-učenja, izdelave, interaktivnih spletnih vsebin. Projekt DigiLink ima pomemben vpliv na univerzo kot celoto. Rad bi pa poudaril ta dva vidika. Eno je tehnički, tehnološki vidik, drugo je pa seveda didaktični vidik. In seveda vse te ugotovitve tega projekta so danes še kako aktualne. Gotovo je to, ta mednarodna komponenta izredno pomembna, sodelovala več evropskih univerz. In kot rezultat ali pa osnova tega projekta je tudi priprava skupnega interdisciplinarnega magisterskega študijskega programa Digitalna lingvistika. Ta program je celovit magisterski dvoletni študij, ki predvideva tudi redne izmenjave profesorjev in študentov, tako da krepi nekako to mednarodno vpetost in hkrati vzpostavlja eno novo, zanimivo interdisciplinarno področje.